Ja, jaz sem pred svojo poškodbo aktivno igrala že rokomet pri Škofjeloškem klubu, pa tudi za svojo osnovno šolo. Tako da je bil potem namizni tenis nekako nadaljevanje tega, čeprav v drugem športu, ker takrat niti rokomet na invalidskih vozičkih še ni bil razvita disciplina, danes obstaja. V te namizno-teniške vode sem pa potem bolj po naključju zašla tudi na rehabilitacijskem centru v Soča. Andrej? Ja, jaz sem se v bistvu zelo hitro po poškodbi vrgla v šport. Ne vem, koliko sem razmišljala o tem, na kakšen način bom lahko trenirala, pa koliko intenzivno bo to ali pa kam bi pripeljal. Ampak enostavno sem imela željo po aktivnosti, po športu in ko sem se nekako našla v namiznem tenisu, sem se res z vsem časom, z vso energijo, ki mi je ostala poleg, ne vem, rehabilitacije šole, včasih pa tudi na račun tega obojenega, vrgla v namizni tenis in ja, tudi zelo hitro v bistvu prišla do tega kar najvišjega nivoja in treningov in tekmovanj, no, tako da pri meni nikoli ni bilo vprašanje. Nisem pa zavestno razmišljala o tem, no, mogoče zdaj bolj, ko nazaj gledam, ko sem s tem aktivnim tekmovanjem prenehala, pa je bila zavestna odločitev, da tega ne bom več počela, pa se mogoče potem na šport v kakšnega drugega vržeš tudi, ne vem, samo za rekreacijo ali pa samo za takrat, ko imaš za to čas ali pa si ga vzameš. V namiznem tenisu pa zame to nikoli ni bilo vprašanje, ker je bilo vsaj 10 let bolj ali manj vse podrejeno temu. Ja, do namiznega tenisa sem najprej prišla tudi jaz med rehabilitacijo na Soči. Je bilo pa to ravno v času paraolimpijskih iger v Sidniju, kjer je Andreja tudi že nastopala in takrat sem tudi jaz slišala za njo, tako da sem potem kar direktno njo kontaktirala in me je ona upeljala v te vode naprej. Ja, v bistvu namizni tenis invalidov ima v osnovi 10 kategorij, 5 stoječih in 5 na vozičkih. So pa seveda odvisne te kategorije v poškodbah. Zdaj, če govorimo o kategorijah na vozičkih, je predvsem tukaj pomembna višina poškodbe oziroma ravnotežje. Na primerih naju z Andrejo. Andreja ima nižjo poškodbo v pasu, kar pomeni boljše obvladovanje zgornjega dela trupa. Jaz imam poškodbo malo više, to pomeni slabše ravnotežje in seveda tudi slabše reakcije na mizi. Zato različne kategorije in zaradi tega ravno tudi z Andrejo v individualni konkurenci nikoli nismo nastopali v isti kategoriji, so pa seveda potem posledično skupaj nastopale ekipe. Je bilo precej drugače, saj pred velikimi tekmami. Jaz sem takrat trenirala po 2x na dan, pa vmes še kondicijski treningi, pa potem seveda fizioterapije, ker si imel že marsikakšne poškodbe. In tako da vsaj recimo pred Londonom ali pa tudi pred Pekingom sem jaz imela, kar se tega tiče, čist profesionalni režim. Včasih mogoče treninga še več, ker takrat, ko nisem bila še toliko poškodovana, sem imela trening tudi po 3 ure naenkrat tega. To marsikakšen, rečemo, zdrav namizno-teniški igralec ne zdrži, ker je tam napor še na nogah, ne samo na recimo zgornjem delu telesa, tako kot pri nas. In ja, za vrhunske rezultate danes je zelo težko imeti zraven še službo ali pa tako, kakor prav Andreja, ker je tega preprosto premalo pol za take dosežke, kakor bi si jih želeli. Zame osebno je tudi to bil razlog, da sem sploh nehala igrati na mizni tenis, ker enostavno zdravstveno stanje mi ni več dopuščalo, da bi igrala na takem nivoju, kakor bi si ga želela. Na nižjem, z nižjim se pa nisem bila pripravljena ali pa se nisem pripravljena sprijazniti. Kakšnih kategorij? Ja, samo enkrat, ravno zato, ker sva posamično vedno nastopali v različnih kategorijah, sva se lahko na tekmi srečale samo v finalu ali pa v tekmi za 3. mesto v odprti kategoriji, ko je ta še obstajala. In to nam je uspeli samo enkrat na odprtem prvenstvu Srbije.
od tam tudi tale pokazali, smo danes ugotovili, da imamo ravno spominek z te tekme, na kateri so bile edino krat nasprotnice. Ja, ampak zmagala je ona. Ja, no to je pa zaprašala. Sta bila na ruki, da je zmagala. Trenerja sta šla na tribuno iz protesta. Ja. Na najvišje možno sedišče sta šla. Da smo ostale same, ja, takrat. Pa mislim, da ni bilo nobeno do zanimiv gledati, to raz nima. Ja, več priprave seveda na večja tekmovanja, Evropsko prvenstvo, paraolimpijske igre, svetovno prvenstvo in ponavadi je tudi sezona preostalih tekmovanj, treningov, priprav prilagojena temu večjemu tekmovanju. Ja, v bistvu mislim, da s tem sem začela za Evropsko prvenstvo leta 2005 in ker je bilo tako uspešno, se mi je zdela to ena zabavna tradicija, s katero sem z veseljem nadaljevala, potem vse do Londona. Ja, v bistvu moja mami je bila na tem še najmanj navdušena, vsi ostali pa toliko bolj, ker sem videla zdaj pri recimo novi generaciji igralcev, da so kar tudi stojine ja, posvojili to tradicijo in že ja, kar so vedno bolj priljubljene tudi fotografije na družbenih medijih, kakšno pričesko si kdo mislil pred naslednjo tekmo. Ja, zame v bistvu so bile olimpijske igre ali pa olimpijska medalja vedno en tak najvišji ideal v športu ali pa najvišji dosežek za športnika. In tudi z tega vidika sem vse svoje olimpijske nastope zelo različno doživljala. Tako, kaj je rekla Andreja, prve olimpijske igre so nekaj posebnega že zato, ker niti ne veš, v kaj se podajaš pa kaj te čaka. No, jaz sem tam še osvojila zlato medaljo, tako da vsekakor nepozabno. Čeprav mogoče organizacijsko same po sebi te igre v Atenah niso bile ravno kakšen presežek, sploh glede na to, da smo potem šli v Peking, kjer je bilo vse popolnoma drugače. Tam so res z nami delali kot, ne vem, gosti v hotelu s petimi zvezdicami in to na vsakem koraku, no, pa tudi Kitajska je nekako recimo domovina namiznega tenisa in tudi sploh igralci namiznega tenisa smo bili tam že po bogovi. Zdaj London je bilo pa tako, so bile pa ene zelo družbeno prijazne olimpijske igre, tam se je pa res videlo, da celo mesto diha z nami, prijazni prostovoljci, polni štadioni, tako da ja, tudi tam je bilo res lepo nositi zastavo na otvoritveni slovesnosti in spet en tak nepozaben dogodek, pa potem zaključna slovesnost z Rihanno in Coldplay. To so stvari, ki res dejansko, mislim, če nisi tam, jih je težko opisati po drugi strani, pa si lahko tam samo, če si to res zaslužiš. Meni ni treba veliko razmišljati. Čeprav ponavad sama najrajši naštejem tri, in dobro jasno, poleg zlate paraolimpijske medalje še ekipno zlato v Kranjski Gori z Andrejo, zato ker to je bila pač domače evropsko prvenstvo, zadnja tekma, tudi do zdaj prva v direktnem prenosu na televiziji Slovenija in še Srbijo, ki so bile največje tekmice, njih premagati doma, pri nas doma, no, je bilo res lepo, potem pa meni je zelo pri srcu tudi zlata medalja na Evropskem prvenstvu v odprti kategoriji, ker to je bila pač združena kategorija čisto vseh igralcev in tam sem morala za prvo mesto premagati tudi igralke, ki so fizično dost boljše od mene in to je bil res tudi tako, no, eden od teh treh uspehov, na katere sem najbolj. Resne, ja, to je bil moj prvi turnir, takrat sem bila še zelo zelena, bomo temu rekli, pa sem se že na prvi tekmi srečala s takratno olimpijsko prvakinjo v svoji kategoriji in jo po taki eni res stresni situaciji in ne vem kakšnem čudežu premagala, na kar je ona nadme klicala razne komisije, sodnike, glede, ne vem, napačnega servisa, ker smo že prej omenjali nekatera pravila. Jaz niti nisem vedela, ali delam stvari prav ali ne, pa kaj se dogaja okrog mene, no, tako da takrat je bilo to zelo stresno, ampak
tudi zato, ker potem celo noč nisem spala in sem se pred naslednjo tekmo zelo tresla, sem se nekako odločila, da se mi to nikoli več ne sme zgoditi, da me kakšna taka zunanja situacija to preseneti. In ja, to je bila ena stvar, ki mi je poznaj velikrat zelo pomagala dobiti mrz kakšno tekmo, ko so nasprotnice imele te težave, jaz pa pač ne. Ja, jaz sem pravzaprav prvo poškodbo športno staknila že pred Atenami, pred prvimi olimpijskimi igrami. Takrat najprej te vratno-ramenske mišice, ki so se mi pač natrgale od preveč naporov, pa tudi najbrž zato, ker kondicijsko nismo bili pripravljeni za to vrstne treninge. Potem pa vse od teniškega komolca, zapestja, no na koncu v bistvu me pokopala, če temu tako rečem, najbolj poškodba, ki niti ni bila športna, ker je šlo za eno infekcijo, ampak vsem tok bolnišničnega časa, da sem se nekako odločila oziroma bila prisiljena odločiti, da najprej potrebujem telo za vsakdanje življenje, pa za aktivno življenje, nažalost pač namizni tenis bi bil za vse to preveč, kar pa ne pomeni seveda, da ne moram se ukvarjati s kakšnim drugim športom. Verjetno tudi z namiznim tenisom bi se v zelo reducirani obliki še vedno lahko, ampak niti nočem tvegati, tako kot sem rekla, pa sem bila preveč navajena to početi na zelo visokem nivoju in nekako se moram držati nazaj, no pa trenutno vidim rešitev samo še v abstinenci. Ja, no, jaz sem pa že omenila tale pokal, ki je me spominja na zmago nad Adrijo. Recimo, pa tudi je največji, kar sem jih imela v svoji zbirki, tako da recimo, da... No, poglejte, na kakšen lahk način je prišla, da se bila začela pokala. Ne, v bistvu na nek način je to tudi tako najtežja zmaga, ker mislim, da nobena od naju z Andrejo ni prav rada tekmovala ena proti drugi. No. Tako da, kot je rekla, trenerji so se ob tem še najbolj zabavili. Ja. No, zbolj kot kar mi dve. Ja, potem pa še moj lopar, če se ne motim, z paraolimpijskih iger v Pekingu. Pa... A sem prav povedala, se to ne se vidi, no dajte vi pogled, nekje na seznamu piše. Se pravi, pokaj sem povedala? Ja, Peking. Iz Pekinga, no tako potem dres je pa iz Aten. Ja, še, tako da ja, dva spomina na olimpijski medalji, pa eden na mojo mamo, drugo mamo. Mi dve pa še nisva za v muzeju, ali tako.